Hej že vsi, dobrodošli na mojem YouTube kanalu, moje ime je Jaka Dolinšek in danes bo video, ki mislim, da smo ga vsi dolg čakali. Sicer video bo, kako jaz reaktam na vaše TikToke. Še preden pa začnem reaktati na vaše TikToke, bi se zahvalil vsem, ki ste naredili ta challenge. Če te ne bo v temu videu, boš pa mogoče v kakšnemu drugemu, ker bo še velik takih video oziroma challenge-ov. Najprej bi povedal, da ta video snemam 19. oktober ob 19.21, tako da, če bo kakšna sreča, bo ta video objavljen čez eno uro. Torej ja, imam nalogo, da moram zmontirati, posneti in objaviti v eni uri. Wish me luck. Prvi video je od Kartike Forever, zdaj pa pogledamo. Dober song choice oziroma izbira pesmi, drugače pa ja, v redu je vse, slow motion je cool, kvaliteta je v redu, I mean, vse je v redu, tako da zdaj pa gremo na drugi TikTok. Drugi TikTok je od Neje Queen 10, zdaj si ga pa pogledamo. Prvo bi povedal, da so transitioni on point. Lahko bi mogoče uporabila kaj drugega, kakor sem ogledala, ne vem, mogoče bi naredila kakšne drugačne transitione, ampak drugače te, ki si naredila, so bili cool. Pesem je bila tudi cool, edin končala se je malo čuden, pač nisem pričakoval, da se bo takrat končala, ampak drugače pa sam video je kar super. Gremo na tretji TikTok in sicer od Vanessa is the name. Okej, mislim, v redu je, make-up je cool, pa tako zdaj je taka tema Halloween, tako da tale je ful super za tale video. Tako da ja, cool video, nimam neč drugega za reči. Četrti video je Kristina Laurič, poglejmo. In sicer te transitioni so on point, te transitioni pač, kako se spremenijo zadeve in take stvari, ne vem, ko se majce spremenijo nekaj drugega ali pa, ne vem, tako, pač res bolano. In peti, in sicer zadnji TikTok, ki ga bom reaktil, je Luci 802490, pa pogledamo. Ta je bil edini tako prizor, oziroma nekaj, ki sta zaigrale. Glede na musko sta prav odpirale usta. Tako da ja, to je bilo vseh 5 TikTokov, ki sem jih danes reaktil. Če ti je bilo všeč, kar si videl, dej like in se subscribe. Današnji Instagram shoutout gre... Če te zanima, kako osvojiti Instagram shoutout, čist simpel je, zdajle ti bom pokazal. Edino, kar moraš narediti, je vtipkati moj Instagram ime. Evo, zdajle bomo. Klikneš gor, me followaš. In lajkaš mojo najnovejšo sliko. To je to. In ja, se vidimo v naslednjem videu. Čau.